Živjo in dobrodošli v najinem jesenskem vlogu. Ja, ker kamenčke pober. Takole je. Vreme se hiter menja in čas je, da začnemo zbirati bolj nižinske destinacije. Tako da danes sva z Maksom skočila pikico čez našo mejo na italijansko stran in obiskala tole destinacijo, ki si jo v resnici Slovenci po moje kar malo jemljamo za svojo. Tako da vam pokažemo tole res lušno pot okrog Belopeških jezer. Dobrodošli. A si umazan? Ja. A spucala? Ja. Maurica je po barvah, res? Ti piše, pridi. Mogoče še par napotkov, če se odpravite na to destinacijo. Vstopnina oziroma parkirnina je 5 evrov za osebne avtomobile. Je pa ta destinacija zdajle idealna v času, ko še ni vse pomrzen, ko še niso preniske temperature, ker je tukaj res ogromno vode in ogromno vlage. Tako da, evo. Ideja za izlet za november, ta manj. Mami. Koga? Nasi mami. Kako pa rečeš? Nasi mami. Kako pa rečeš? Ja, ja. Ne? Prosim. Tako. Še spesani. Takole, v resnici nikoli nisem gledala na to destinacijo, da se lahko človek tokle naužije enih čudovitih razgledov. Se pravi, Belopeška jezera so bila vedno bolj mišljena kot neko izhodišče. Tukaj gor se gre lahko do Zakija, pa pol čez Ponce, ali pa recimo proti Mangartu. Ampak, ko imaš pa mehnega čmrla ali pa v takem času, kot je zdaj, novembra, pa tale destinacija za učke pa dušo spočiti. Res. Jezero je, ne? Naslednjič. Nas vidanje naslednjič.